Kdo je gasilec? Gasilec je psihofizično sposoben in ustrezno izurjen človek, katerega naloga je gasiti požare in pomagati ob naravnih in drugih nesrečah. Gasilci so tisti ljudje, ki nesebično pomagajo soljudem, kar je razvidno že iz njihovega slogana Na pomoč. Gasilska zveza Laško je to soboto že sedmič zapored organizirala tehnični dan, kjer so gasilci predstavili svoje delo na intervencijah po posameznih sklopih. Poglejte, vsakodnevno se začujemo s takšnimi akcijami, problemi. Na takšen način potem ljudje tudi lažje razumejo, kaj se dogaja, kako se lotimo tega, koliko je potrebno usposabljanja, pripravljanja za takšne intervencije. Gasilci so svoje znanje izpopolnjevali po posameznih točkah. Preko posameznih vaj nas je popeljal poročnik za izobraževanje Tomaž Žagar. Ja, prva vaja je vaja na gradbenem odru, se pravi nesrečna gradbena odru, kjer treniramo, pač neko nesrečo se zgodila na odru in neko zvrno tehniko varovanje in reševanje po nesreči se da spravimo na tla, kjer prevzame pol NMP in naprej ukrepa tako potrebno. Ne. Slednja je, so prometne nesreče, tudi zelo realno stanje. Tukaj imamo realno stvar, isto ko pride na cesti, sicer malo bolj smo popestrili zadevo, tole bo težko na cesti najdeli, ampak vsekakor tudi take stvari pride. Naslednja je naša NMP ekipa, kjer pač prikazujemo temeljne postopke uživljanja. Naj bi znal vsak občan tu, ne, gasilci še posebej in delamo velik podarek na nekem reševanju, na nudenju prve pomoči, kar mislim, da mora vsak gasilec to znati. Ne. Četrta točka je pa točka presenečenja, tukaj imamo pa razne vaje, kjer tudi merimo ob enem sposobnost gasilcev, srčne utripe, obremenitve, da se vsak gasilc lahko sam pri sebi vpraša, koliko je sposoben, kakve ima omejitve, da vidi svoje, kako reagira pod naporom na ta način. V gasilski zvezi Laško deluje kar nekaj enot gasilcev, ki svojim znanjem odlično pripomorejo k skrbi za varnost občanov. Aktivnih operativnih gasilcev je cirka 250 v celotni zvezi, to se pravi v 8 prostovoljnih gasilskih društvih. Kaj to pomeni, da je operativni gasilec? To pomeni, da je zdravniško pregledan, ustrezno izobraževanje, da ima opravljeno, to se pravi, da je vsaj v večino gasilcev. Opravlja neke specialnosti, kot je za tehnično reševanje, reševanje ob nevarni snovi, izvrne tehnike in pa za nosilce izolirnih dihalnih aparatov. To se pravi, vsi gasilci imajo vsaj minimalno po eno specialnost, katero pač opravljajo. V gasilski zvezi Laško, tako se že omenil, je 8 prostovoljnih gasilskih društev, ki upravljajo vsi javno gasilsko službo. Gasilske enote se kategorizirajo na 4 kategorije, to se pravi, v Laškem je osrednja gasilska enota PGD Laško, vse ostalo se pa lokalne gasilske enote. Gasilska enota Laško izvaža na intervencije po vsej občini. To je edina razlika in pa upravlja delo z koncesionarjem, to se pravi, posreduje v cestno-prometnih nesrečah z koncesionarjem na našem območju, to je PGE Celje. Ja, v celotni gasilski zvezi, to je 8 prostovoljnih gasilskih društev, opravimo preko 140 intervencij letno. Res je, da se je ta struktura malo spremenila, se pravi, niso to več klasični požari ali pa neke naravne nesreče, ampak večinoma največ, bom rekel, posledično gledano je tega v smislu tehničnega reševanja oziroma tehnične pomoči našim občanom. To, o tem tudi priča dejstvo, da je sama osveščenost o požarni varnosti večja, če mora tudi pripomorejo to vrstne prireditve, kot je danes ta tehnični dan tukaj v Laškem. Z gasilci pa dobro sodeluje tudi občina, ki skrbi predvsem za finančno zaledje, s čimer gasilcem zagotavljajo dobro pripravljenost na intervencijah. Mislim, da za gasilsko zvezo korektno sodelujemo že dlje časa. Res mogoče kdaj pride do kakšne iskrice, samo vedno to nekako potem želimo in rešiti v skupno dobro. Ker še vedno mislim, da nekako gasilci so eno taka sila, živa sila, ki dejansko nam ob naravnih katastrofah in tudi pri ostalih nesrečah pride vedno nesebično na pomoč. Seveda vedno se nekako zatakne ali pa je vedno vprašanje finančne sredstva. Vendar želimo, da vsaj tiste najnujnejše stvari, ki so nujno potrebne za delovanje gasilcev v naši občini, da jim zagotovimo.
Je pa res, da na koncu konca so gasilci vedno v naši državi malce na udaru. Mislim, da se država tle tudi malce mačehovsko obnaša do njih. Seveda takrat, ko je kakšna ujma, so vsi pri njih, že dan, dva, potem pa pozabijo. Hkrati pa občina deluje tudi preko civilne zaščite Laško. Ja, v bistvu mi sodelujemo v redu, tako moramo, a ne? Vse, če ni sodelovanja, potem je to lahko velik problem, a ne? Ker pač to sodelovanje rodi plodove in poglejte, kako se lepo dela vse. V bistvu mi podpiramo to edino našo živo silo na terenu, ko so gasilci, ne, ko nam pomagajo pri vseh stvarih. Tako da seveda, mislim, da je sodelovanje tako mora biti. Naša ekipa se je na dogodku pomešala tudi med tečajnike, kjer smo jih poprašali, kaj so počeli ter kaj je tisto, kar od tovrstnih tečajev odnesejo. Vaj je bil tak poseben gasilski poligon, precej zahteven, bolj zahteven, kot sem mislil, no. V bistvu pa point tega, da se malo probamo gasilci, koliko smo psihofizično pripravljeni. In zakaj je pomembno, da se udeležiš takšne vaje? Mislim, samega izobraževanja se je zelo dobro udeležiti, zaradi tega, ker fanti res vrhunsk pripravljajo zadeve. Na vsaki stvar dobiš nek novo znanje, nov pogled na določene situacije. In je zelo pomembno tudi zaradi samih intervencij oziroma dela na terenu. Kako pa je primerljivo s pravo intervencijo? Ja, jem tako rekel, to je bil prvi poligon, sama zahtevnost tega poligona je bila, bom rekel, na nivoji kazga gašenja notranjega požara stanovanjske stavbe, v bistvu čisto identično. Gasilci pa so poleg izobraževanja za svoje tečajnike pripravili tudi preizkušnjo za najmlajše gasilce ter predstavitev delovanja Radio Kluba Laško. Zanimalo nas je, kakšno je zanimanje mladih za gasilstvo in ali le to v zadnjih letih narašča. Meni se zdi, da nekje je na take ravni kot vse skozi. V določenih okoljih je bolj, na drugih okoljih je manj, ampak nekje v povprečju pa ni potrebe, da bi se zbali za podmladek in pa obstoj gasilstva. Tovrstni dogodki nosijo izjemen pomen tudi zaradi prikaza delovanja gasilskega dela občanom in občankam, saj se kraj kot tak preko ogleda vaj ozavešča o pomenu delovanja gasilcev. Ja, jaz mislim, da tehnični dan je tak prikaz dela gasilcev. Jaz upam, da bo čez dan čim več naših občanov nekako si tudi to ogledali, glede na to, da se nekako predstavlja tudi vsakdanje situacije na intervencijah pri delovanju gasilcev kot takih in da bojo glede na to, da je lokacija letošnjem leto še bolj praktično dostopna vsem občanom, da se bojo pač videli, kakšno je naporno delo gasilcev. Gasilci ob reševanju mnogokrat žrtvujejo lastna življenja. So novodobni heroji, katerih pomena se zavemo šele, kadar pride do nesreče. Kaj je tisto, zaradi česar so se odločili postati gasilci, smo preverili na terenu. Prometna nesreča leta 2011. In sem se odločil, da s svojim znanjem, ko ga bom pridobil pol, kasneje lahko pomagam drugim. To je pa globje zadeva, nekaj je tradicija, drugo pa nek čud pomagati ljudem, nekaj dati družbi na drug način kot drugi. To je pa tradicija družinska, ne po mojem očetu, ampak strici so bili vsi gasilci in vsi sorodniki me je pač potegnilo noter. Postal sem gasilec zaradi tega, ker večinoma ljudi v kraju so bili gasilcev, jaz sem govoril še Druprta, in večinoma tudi moja žena, takrat še punca je bila gasilka, pa je bila ta stvar, bom čisto spontana. Rad to delam, rad se igram, rad pomagam drugim in pa predvsem rešujem življenje. Če v zadnjih časih mladi iz kinematografskih platen najraje zrejajo junake, ki rešujejo svet pred katastrofami, pa so gasilci tisti pravi junaki, ki jih je moč videti v realnosti. In če jim naša varnost predstavlja najpomembnejše vodilo, je prav, da se pomembnosti njihovega dela zavemo, še več, da jih s prisotnostjo na njihovih dogodkih tudi podpremo. Z gasilskim pozdravom na pomoč!